podjetja Ficko. Stojiva pred mestno galerijo in gledava mestni trg, vidiva palače, vidiva izložbe, ampak kaj pa vi vidite, ko gledate to podobo pred nama? Ja, isto kot verjetno vi, ne. Ulico vrveš ta dopoldanski. Ljudje hodijo vsak po svojih opravkih, vsak dan. Hvala vam za ta prvi odgovor. Stopiva zdaj v galerijo in nadaljiva na en pogovor v galeriji. Ops. In sva že pred platnom, ki je mogoče dalo vajni razstavi, ki ste jo pripravila z Markom Jakšetom, tudi naslov. To je platno z naslovom Z neba v nebo. Kaj vi nekako vidite na tem platnu? Kaj vas pritegne? Kaj vidim? Živo dogajanje, v bistvu polno življenja, igrivost, ja, nekaj živega. Na platnu je naslikanih vrsta biti, nisem povsem prepričan, kaj so. Nekatere so ptice, potem tudi ribe, in vendar, ko rečete to brbotanje, kako se dogaja to brbotanje? Ima mogoče kakšno središče, mogoče kakšno linijo dogajanja, naprimer v smeri neba? V bistvu slike nastajajo zelo spontano in sproti, tako da se pol naknadno v bistvu povezal ta vodni in zračni svet. Ne. Tako da to ni bilo mišljeno niti na začetku, tako da ta dva svetova oziroma dvoje različnih bivanj pol pomešale. Ne. Tako da, ja, prezentira neko več dimenzionalnost, verjetno več bivanje, več hkratnosti, kako bi temu rekli. Omenili ste tudi veselje ob tej sliki. Odkot zajemate kot ustvarjalec to veselje? Kaj vas navdihuje, da se lotite takšnega platna? Ja, ne vem, malo hecno vprašanje. Ponavadi delaš to, kaj bi sam rad gledal ali pa neke vrste doživljal, ne vem. Nekoliko ste nam že opisali sliko z naslovom Z neba v nebo in to sliko, tako kot vse ostale, sta naslikala z Markom Jakšetom. Njegove podobe so lahko tudi nekoliko temačnejše, zagotovo so temačnejše, pa me zanima, kako sta iskala to ravnovesje, da sta bila na koncu oba zadovoljna sliko. Ja, ko sem imel več vodstev, tu sem nekako probal najti neke razlage ali pa neke pojasnila na to in se mi je zdelo nekako zelo blizu ena, da je verjetno malo slik njegovih, ki bi jaz obesil na steno, še manj pa je takih mojih, ki bi jih on obesil, ne, da jih ne bi dalje delo potem, ne. Tako da je tu nek tista sredina ali pa nek kompromis, ki smo nekako oba zadovoljna, ne. Čeprav verjamem, da bi še on marsikatero dalje delo. Ko tako domnevate, kako si predstavljate, kako bi nadaljeval to sliko, predvsem pa me zanima, kako ste se na neki točki ustavila? Kdaj je bila slika dokončana? Ja, na slika se gradi, ne. In potem je odločitev, kdaj sliko zagledaš kot neko celoto, ko deluje, ko dobi nek zvok, neko polnost, neko živost in pol je tudi tista točka, kjer se začne ali podirati sama vase ali pa ko je recimo že preveč. Ne. Recimo meni je, moj način je dosti bolj odprt od Markovega, Marko pa rad oziroma ima to ta karakter ali pa to lastnost, da vse zelo plastično izpostavlja. Ne. Tako da tu je pol vprašanje, kje se to združi, da v bistvu njegove stvari pridobijo in moje. Ne. To je gledanje, pogovarjanje, delanje, to je en občutek, ki
pol rasteš k temu. Ja. Nekoliko mimo grede še v naslovu Z neba v nebo. Ta naslov je na prvi pogled nekoliko tavtološki, ne? Ampak možna razlaga naslova je ta, da pravzaprav te slike predstavljajo neko potovanje z Jakšetovega neba v vaše nebo, v neko srednje polje. To je po moje zelo korektna razlaga. Gre za, verjetno, če si hočemo že razlagati, za dve kvaliteti znotraj ene. Ne? Za nek prehod iz ene kvalitete z drugega. Ne? Recimo primorski zrak je drugačen od alpskega. Ne? Pa sta vseeno zraka ista. Ne? Samo se mi zdi še, bi mogel podnaslov vseeno te razstave biti nekak potencijali, talenti in pacijenti, kot je v bistvu pod katerim naslovom je nastal prvi del te razstave, ker je razdeljena na dva dela. Ene, ki je nastal 2014-2015 in eden, ki je v bistvu nastal let, v bistvu lani, ko smo zvedeli, da bo razstava in smo rekla, ne bomo vsak svojih slik dala še zraven, da bi dopolnila in smo se lotila serije, da bodo vse slike v bistvu skupnene. Kako je potekalo skupno stvarjenje? Zdaj to je druga serija ali prve? Druga. Ja, prva serija, v bistvu nas, večina je bila nastavljena v Leipzigu, spremenila smo okolje in prostor in to in je nastala, v bistvu, vsaj nastavljena je bila polovica teh slik, kaj jih tu vidimo. Dokončanje so bile pol na Mohorju, ker smo en čas, v bistvu, bila soseda in ker smo imela zdaj pa zelo malo časa za nove stvari, smo rekla, da ne bomo časa zgubljala recimo z novimi motivi, ampak bomo vzela neke stare, ki so nama dosti vizualno privlačni in ki dopuščajo neke možnost, da jih potisnemo v druge smeri. Smo naredila biste printe treh slik, spremenila format in jih bistvi printe delala naprej. Tako da bistvi je nova serija je ena nova, ostale štiri, oziroma en, dva, tri, štiri, šest, ostalih šest je delanih na printe, ki smo jih v bistvu potiskala vsakega v drugačno polje ali atmosfero od prejšnje. Ne? To je zdaj nekako zunanji opis nastajanja teh platen, teh slik. Kaj pa ta notranja dinamika? Ste iskali kakšne kompromise, do katerega roba gresta, kje se ustavita? Je dosti pogovarjanja med procesom, ne, pa tudi na začetku, kam bi se šlo. In, tako da vse skozi je ta dinamika, pogovarjanje, gledanje, potem različni pristopi so. Neka, se mi zdi, metoda dela se s časom sama spostavi. Ne. In, se mi zdi, da jaz težje vstopam v njegov del, ker je že tako na nek način pripeljan do nekih robov, da bi ga dogreval, tako da sem večino slik nastavljal jaz in polje on bi si vskakoval in dogreval, dodeloval in pol zopet jaz, tako da bi si slika naplastena in znotraj tega se mi zdi tudi skoraj nesmiselno iskati, kjer del je njegov pa kjer je moj, ker je večkratno naplasteno. Ne. Recimo, ta razlika je dost drugačna, ko je Marko slikal z Ivo Tratnik. Tam to razliko dost lažje opazujemo pa vidimo, ne, ker se dosti bolj loči in so drugače grajene, že v osnovi. Ne. Tu pa je ta preplet dosti večji, dosti bolj intenziven. Tako da se mi zdi vsakršno primerjanje ali pa iskanje, kaj od koga se mi zdi popolnoma zgrešen pristop. Ja. Tega potem ne bova iskala. Je pa zanimivo v vaših slikah, vajnih slikah se popravljam, tudi to, da nastopajo bitja, ki so drugačna kot smo ljudje,
in tudi bitja, ki so nekako lahko mogoče drugačno od živali. Kot da sta se odmaknila od nekega prepoznavnega sveta, kot da sta želela nekako ustvariti nek res samo svoj svet. No, vedno sliko en proba nastaviti, ne. Ni to pol, da bi na enkrat dva nekaj začela, pa pol bi nekaj nastalo. To nikoli ni tak, ne. Vedno je neka izvorna ideja in pol se začne to graditi. Samo ni pa zdaj točno ideja, kakaj bi naj ta slika na koncu izgledala, ne. Samo tisti začetni impuls pa je vedno bil dan, ne, kam bi naj šla slika, ne. In mislim pa, da v tej seriji niso tako neka posebna bitja, večina gre za ribi pa ptiči svet, tako da pa v bistvu, kaj so še neki indijanci ali neki, mi smo jih poimenovali, v bistvu neke vrste domoroci, gre v bistvu za tri več ali manj neke elemente, ki se pojavljajo, ne. Zdaj pa mislim, da bi lažje iskali neke vsebinska ozadja, posebej pri mojih slikah ali pa pri Markovih. V teh skupnih serijah se mi zdi pa, da nismo imela neke predispozicije, neke govoriti neke prek teh podob, ampak zgolj čisto neko igranje med temi elementi, recimo, kaj se še lahko naredi z ribami. Ne? On je Marka že prej slikal ribe, pa tudi ptiče, tudi jaz sem ptiče, že prej slikal in meni je dosti zanimalo, ker kaj se še lahko z ribo naredi. Ne? In gledam na njih dosti bolj, na te elemente, dosti bolj abstraktno kot vsebinsko. Ne? Meni riba recimo nič toliko vsebinskega ne pomeni, ni to za mene simbol ali pa neka vsebina, kaj bi jaz hotel deliti nekem svetu, zanima me bolj kot abstraktni element, isto kot gobica, recimo mušnica, ki sem jih tudi pol še sam slikal. Tako da komponirane so v bistvu zelo abstraktno, ne izven nekega vsebinskega dela, kaj bi naj mi gledali ali pa projecirali v sebe, ne. Omenili ste mušnice, zato predlagam, da naj pogovor nadaljujeva pred vajno sliko Bonaca. Mitja Ficko stojiva pred vajno sliko Bonaca. To je zelo velika slika in me zanima, kakšne izzive postavi pred slikarja tako veliko platno. Ja, vsekakor je en večjih je izzivov, kako strukturirati to tako veliko polje, da to stoji, da ne razpade. Ne. To je prvo pa zadnjo, po moje vprašanje, ostalo vmes je proces, kak to izostritne. Če ostaneva za hip pri strukturi te slike, imam občutek, da so pogosto vajne slike z neko razvito dinamiko gibanja, dogajanja, ki je vertikalna. Tukaj pa imam ravno obraten občutek, ne, da se giblje nekako vse tudi v horizontali, so vertikale in potem je zanimivo tudi to, da obstaja neke vrste globina polja. Ja, biste slikana je na neko tkanino, ki je bila v bistvu najdena isto v Leipzigu in smo v bistvu uporabila kot podlago, v bistvu je skaširana, ker je zelo bila tanka, je skaširana na en drugo platno in smo probali ohraniti tako velik format, ker je pač velik format vedno fascinanten, ker je dosti bolj resničen kot mala slika, ne. Malo sliko vedno gledaš in jo imaš kot okno. Medtem, ko te velika slika toliko zaobjame, da te biste celega pogotne in se mi zdi je nekaj resničnost velike slike dosti večja kot mali ekran, recimo, ne, ki ga zgolj gledaš. Tako da glede tega imamo oba tudi skupno to veselje do velikih slik, ne, ker pač to besedno vstopiš v njih. Ne. Ponovno ste omenili veselje, ampak ta slika Bonaca
Nisem pripričan, da je to res vesela slika. Omenili ste prej tudi ptiče, se nekako strinjam, da v vajnih slikah nastopajo tudi ptiči. In vendar to niso naturalistični ptiči, ptiči, kot jih vidimo mogoče na mestnem trgu. To so ptiči, ki so evidentno umetniške kreacije. In za nameček so, recimo, da so lastovke, zagotovo so lastovke, letijo nekako v prvem kadru, poudarjene. Ne? Sredaj, kot da letijo nad neko apokaliptično, postapokaliptično deželo. Ja, gre za neko krajino, vodeno posuto oziroma z katere znikajo te mušnice in to neko razdejanje igračk ne, in pol mir, ki nastane po nekem razdejanju. Ne. Mislim, da je mir po neki veliki katastrofi največji. Ne. In predvsem to je tudi tu prisotno, ne. Tisti mir, ki pride po nekem velikem razdejanju. Ne. Ta razdejanja so pa pač človeku dost lastna, tako da nam to ni nič tujega. Ne. Upam, da ne bomo doživeli takšnega razdejanja in takšnega miru. Tisto, kar je tudi zanimivo, je to, pravzaprav ste tudi sami interpretirali, je, da je gledalec, gledalka, bralec, bralka mogoče, v poziciji, kot da bi stal pred neke vrste Rorschachovim testom, da išče in poskuša najti neko zgodbo, sešiti posamezne elemente, posamezne dele platna v neko celoto. Prej ste bili nekoliko skeptični do to vrste interpretacije, ampak vendar, tudi sami ste jo prej nekoliko razvili. Pa me zanima, kaj pričakujete od gledalca, gledalke? Osebno imam zelo rad nek metaforičen jezik, ki dopušča različne interpretacije. Tako da se mi zdi, da je to za neko podobo nujno, da je njena interpretacija večplastna, da vsak lahko projecira nek svoje videnje, svoje hotenje, poleg tega ali pa ne glede na to, kakšen je moj pogled ali pa moja usmeritev neke podobe. Ne. Tako da, če mi to uspe, da podoba ohranja to odprtost interpretaciji, se mi zdi to super. Mitja Ficko, nekoliko sva postala predvajno sliko Bonaca. Imate mogoče kakšen predlog, željo, ki bi nadaljevala na en pogovor? Bi mogoče predstavili še kakšno svojo sliko? Mogoče bi se lahko ustavila pred temi printe, ki so v bistvu neke vrste nastali zdaj sporedno. Velja? Tudi to je eden od takih printov. V bistvu smo imela 3 mesece časa, da smo drugo polovico razstave naredila. Od tega smo mesec pa pol uporabila za papirje, ko smo čakala fotografije in te printe. Tako da nam je bistvu tudi grafika kot taka nama ni lastna, kot neka tehnika jo v bistvu ne prakticiramo, ker se nam zdi slikarstvo toliko bolj kompleksno in zanimivo, da v bistvu zanemarjamo to, ker na nek način ne da ne cenimo, lahko so zelo fantastične grafike tudi, ne samo kot slikanje se nam zdi slikarstvo dosti bolj kompleksno in večji izziv, ne, ker no, do grafik pa je prišlo na pobudo Darkota iz dizajnera in ki je predlagal, kaj bi lahko delali še neki sporedni material, ki ima galerija v trgovini neke vrste ali podobe na majico ali pa kaj takega in pol se nam je zdela grafika ena takih možnosti, ki je recimo dostopna za vse in nama tudi izziv. Pod enim pogojem, da je toliko, da se puščamo toliko odprta vrata, da se ne držimo zdaj strogo tehnike, grafike, da lahko v bistvu še pol dalje interpretiramo ali pa razvijamo, dokler pač ne bomo zadovoljni. Tako da od tega tudi nastalo.
so dosti materijala. Držala smo se pa tudi več ali manj neke tematike prve serije, ki nam je šlo dosti bolj za razvijanje neke teme ali pa vsebine, ni pa zdaj to bil mogoče čas ali pa priložnost, da bi pa neke nove hotla vsebine sprovesti, ker smo bila zelo časovno omejena. Ne? Tako da smo v bistvu tudi v tem zelo uživala, ko se to začeli delati. Ja, in je bilo super, ja. No, in pol so prišli ti printi in smo jih na neke obstoječe in smo v bistvu vsakega pol probala potisniti v neko drugo smer obstoječega originala. Ne. Tudi drugače so kadrirane, format je spremenjen, atmosfera je spremenjena, neke stvari se izvrža, neke se dodaja, tak da tudi čista dva printa pol lista je vsakega smo potisnili na neko drug prostor, drugo atmosfero. Ne. To pa tudi ne gre zdaj za to, da bi se nam zdaj mudilo ali pa da bi hitela v tem. Ne. Če bi recimo imela več časa, ne pomeni, da bi te bile zdaj bolj izdelane, recimo bolj podobne starim, ki so bolj izdelane, pa ampak se mi zdi, da pol to pomeni, da bi nastalo še več teh printov, ki bi jih potisnila še neke druge, mogoče bolj drzne variacije. Ne. In zdaj, ker je pač bilo to nekako omejeno, smo se pač znotraj teh okvirov vse dogajalo. Omenili ste tiske, zdaj bi pa predlagal, da greva k zadnji sliki na te vajni razstavi in tam imam za vas še eno vprašanje. Stojiva pred sliko Zaključena družba in ta slika je zanimiva zato, ker na njej bitja ribe, takšne in drugačne, zrejo obiskovalca. In za vajne slike imamo občutek, da je značilno, da ne vzpostavljata te dialektike z gledalcem, skratka, da ne razvijate neke vrste dialektike pogleda. Kot da bi hoteli zelo jasno sporočiti, to je en svet, vi gledalec ali pa gledalka živite v drugem svetu, v svetu, kazim, na mestnem trgu ali kjerkoli že, kjer sva bila na začetku pogovora. Pa me zanima, kako nagovarjate gledalca, gledalko, na kakšen način vse jih poskušate nekako privabiti v svet svojih zgodb? To gre zopet za en print ene slike, ki je bila na vabilu in zaradi prostorske tudi stiske je odsotna. In ta verzija akvari v temnem, Zaključena družba in tudi naslov je nastal naknadno. Ne vem, Marko je že premijal dosti upravka s temi očmi, so neke vrste lovilci pozornosti tudi, ne. In spomnim se tudi, da je imel on eno veliko sliko prav s temi ribami, ki jih je imel več zgora in v toku procesa je v bistvu to sliko izgubil. Ne. Meni je zgledala zelo dober motiv in vse. Ne. In sem v bistvu pol, ko smo delala dalje, se mi je zdelo vredno k temu se vrniti. Ne. In v bistvu je to slika na print, ki smo v bistvu odstranila ene elemente in so v bistvu samo ribe ostale in smo jih v bistvu še zmultiplicirala. Tako da tudi kompozicija deli nek prelom in pol je tudi naknadno prišel naslov Zaključena družba, kot jih imamo neke vrste v akvarijo. Ne. Tudi pušča odprto interpretacijo, tako da jaz ne bi zdaj tudi tu nekaj usmerjal, če je bilo kaj hotenega ali pa ne. Mislim, vse prihaja sproti, tudi vsebina, če se kakaj nakaže ali pa kaj takega ne. Je, v bistvu pride sproti, ni to nekaj načrtno ali naprej hotenega, danega, da bi, ki bi spremljeno sliko od začetka do konca. Ne.
se povsem strinjam z vami, ne bova iskala neke sklepne interpretacije. Mitja Ficko, sem vas kaj pozabil vprašati, bi karkoli dodali ob kakšni drugi sliki? Ja, za enkrat ne, ne. Če imate še kaj, pa zagotovo. Mogoče ob naslednji priložnosti. Mitja Ficko, vam in Marko Jakšetu hvala za razstavo Z neba v nebo. Vam hvala za zanimiv pogovor. Hvala, srečno. Thank you.